Svet je brez glasu proti sprejel sklep, da ne vstopamo v koalicijo, ki jo sestavlja Pozitivna Slovenija, in da ne, in da ne podpremo Zorana Jankovića kot kandidata za predsednika vlade. Tako smo se odločili zaradi ocene, da so programska razhajanja med našo stranko in stranko Zorana Jankovića prevelika, da je koalicijska pogodba, ki je nastajala pod taktirko Pozitivne Slovenije, da ima veliko hibo, to je pomankanje koncepta, da je v veliki meri nastajala kot seštevek pripomb drugih pogajalskih skupin, pogrešali pa smo koncept, ki bi ga zagovarjala Pozitivna Slovenija. Razlike v našega programa do programa Pozitivne Slovenije so zelo velike. Ocenili smo tudi, da naših programskih točk v tej koaliciji ne bi mogli realizirati. Podrobneje pa lahko te stvari razloži vodja pogajalske skupine, dr. Šuštaršič. Ja, mi smo, kot veste, do sobote v bistvu usklajevali besedilo koalicijske pogodbe. Na koncu smo tudi sami pred parafo, ki je pomenila, da gre za besedilo, ki je pač verodostojno tistemu, kar je bil rezultat pogajan, opozorili, da seveda obstajajo določene vprašanja, ki so še odprta, obstajajo v samem besedilu določeni kompromisi in da moramo te zadeve se predstaviti našemu svetu stranke, tako kot bodo tudi drugi morali predstaviti svojim organom v strankah. Ključno osebinsko vprašanje, kjer nas ta pogodba po današnji razpravi na svetu, seveda potem, ko smo jo predstavili in ko so člani sveta lahko ocenili, ključno področje, ki nas ni prepričala, so področje davčnih razbremenitev. Tam je bilo veliko zadržkov pri določenih koalicijskih partnerjih, ne samo pri Pozitivni Sloveniji. Gre za vprašanje uvedbe, omejitve pri znesku socialnih prispevkov, tako imenovane socialne kapice, ker je bilo zelo veliko rezerv. Gre za idejo nekaterih, da bi morali uvesti še en dodaten 50-odstotni razred pri dohodnini, ki je bila na koncu tudi zapisana v to koalicijsko pogodbo. In gre seveda za veliko prepričanje spet pri nekaterih od partnerjev, da bomo vendarle morali nujno dvigni davek na dodano vrednost, čeprav je sama dikcija pogodbe od tega nekoliko različna in veliko bolj rezervirana, omenja DDV zgolj kot skrajno možnost. Ravno tako je bilo veliko zadržkov do stvari, ki smo predlagali pri recimo na pokojninskem ali zdravstvenem področju, zlasti do recimo vprašanja večje individualizacije pokojnin, tudi do vprašanja večjega upoštevanja delovne dobe in pa seveda pri zdravstveni reformi zlasti do načina, kako uvesti večjo izbero, večjo ponudbo v sistemu obveznega zavarovanja. Bilo je še nekaj drugih področjih, recimo na pri nas zelo pomembnem področju z vidika pravne države, da se pristojno za tožilstvo prenese na isto ministrstvo, kot ima pristojno za druge organe pregona, se pravi za ministrstvo, na ministrstvo za notranje zadeve, tudi tam ni bilo soglasja. Ko smo po to potegnili črto, smo ugotovili, da je teh programskih razlik kar nekaj, da se da v vsaki koalicijski pogodbi so kompromisi in so zadeve, s katerimi vsak partner najbolj v taki pogodbi ima nekaj, s čimer ni zadovoljen. Vendar smo ocenili tudi celoten potek pogajanj, kjer je pravzaprav tista stranka, ki bi morala biti najmočnejša tudi v vsebinskem smislu, ne le po številu poslanskih glasov ali poslanskih sedežev, se pravi Pozitivna Slovenija je v bistvu dala od vseh strank, ki smo sodelovali, najmanjši vsebinski input v to pogodbo. Njihov input je bil na ravni treh strani, potem so pa bolj medijerali pogajanje med nami ostalimi. Ne? In očitno je bilo, da je pravzaprav cilj teh pogajanj, da se v pogodbo zapiše vse, kar je potrebno za to, da mi z teh pogajanj ne bomo odšli. In to nas enostavno na osebinski ravni ni dovolj prepričalo, da bi v nas zbudilo neko zaupanje, da bi lahko v takšni koaliciji tudi uresničevali vse tisto, kar je bilo sicer blagohotno, pa z veliko rezervacijami zapisano v to pogodbo. Sremo? Tanja Gobec, Televizija Slovenija. Gospod Vira, ali to pomeni, ta soglasna odločitev, če smo prej prav razumeli, to pomeni, da vseh 8 poslancev bo, seveda kabine so
zaprte, glasovanje je tajno, ali to pomeni vseh 8 poslancev proti kandidatu za mandatarja, ali seveda, vse veste, kaj bo jutri povsod vprašanje, ali je na vidiku Ciril Pucko iz vaše poslanske skupine. No, svet je danes sprejel odločitev soglasno, torej nobenega glasu ni bilo proti, med tistimi, ki so glasovali za, so tudi vsi naši poslanci in poslanke iz poslanske skupine. Edini član poslanske skupine, ki ni tudi član sveta zaradi nekega spleta okoliščin, je Bojan Starman, ki prav tako podpira ta predlog. Naša poslanska skupina stoji tudi za nami, je enotna, je kompaktna in vse špekulacije o tem, kako je stranka neenotna, kako je poslanska skupina neenotna, so, mislim, da s tem na dovolj jasen način ovržene. Torej, mi bomo glasovali enotno. In 8. član poslanske skupine sem pa sam. 7 jih je za mano, 8 sem pa sam. A gospod Pavliha ni član sveta? Gospod Pavliha je član sveta in je odsoten. Je ampak tu, je dal svoj glas naprej, ne? Pravi, ja, to pač ne gre. A ne? Svet je imel danes sejo. Na tej seji smo glasovali tisti, ki smo bili navzoči. Tisti, ki niso bili navzoči, pač niso mogli glasovati. Gospod Pavliha je odsoten, je v tujini, bil je povabljen na to sejo. Njegovo stališče poznate. Torej, o tem, kako bi glasoval, če bi bil tu, če bi prišel na sejo, lahko ugibate, špekulirate sami, jaz tega ne želim. Današnji sklep je bil sprejet brez glasu proti. Če ne boste vstopili, vi ste jeziček na tehnici ene in druge koalicije, če ne boste vstopili v Janševo koalicijo, se pravi bo odgovorno za predčasne volitve vaša? Ali... Lejte, zdaj ne nalagajte nam prevelike odgovornosti in prezgodaj. Do glasovanja o mandatarju sta še 2 dneva. To glasovanje je v sredo. V sredo bomo videli, kakšen je rezultat. Ali je gospodu Jankoviću uspelo dobiti večino glasov v državnem zboru. Če gospod Janković dobi večino glasov v državnem zboru, je jasno, da nas v tej koaliciji in v tej vladi ni in da bomo seveda z velikim veseljem konstruktivno sodelovali pri vseh tistih stvareh, v katerih se s pozitivno Slovenijo in z gospodom Jankovićem strinjamo, kar se je na teh usklajevanjih precej točkah pokazalo. Če gospod Janković večine ne bo dobil, bodo sledile nadaljne procedure, ki pa niso v naših rokah, a ne, in res ne bi želeli, da se na nas nalaga prevelika odgovornost glede na naših 8 glasov, ki jih imamo v državnem zboru. Če Janković pade v sredo, kakšne so možnosti, da ob drugem glasovanju, če predsednik države vnovič predlaga istega mandatarja, kakšne so možnosti, da se v teh 48 urah premislite morebiti podprete v drugem glasovanju? Mislim, da smo danes jasno sporočili svojo odločitev in da so možnosti nikakršne. Gospodine Virant, Al Jazeera, jedno pitanje. Možete, ja ću na hrvatskom, oprostite. Izvolite, nobene težave. Možete li nam reći je li i u kolikoj mjeri jučerašnji događaj u Draškovci utjecao na ovu vašu odluku? Nič. Zdaj, gospod Janković je volitve že dobil. Vi tako postavljate zdaj ta državna zbor, kaj da bi bil te volitve. A vas ta večina ni prepričala na volitvo, oziroma se vam zdi, da boste s to potezo šli proti volilnim? Zdaj, volilni rezultat gospoda Jankovića seveda nobene druge stranke vnaprej ne zavezuje k temu, da bi z njim stopila v koalicijo. To je popolnoma napačna interpretacija volitev. Vsaka stranka se odloča sama, glede na svoj program, glede na oceno, kako razmišljajo njeni volivci, ne pa glede na oceno, kako razmišljajo volivci, recimo volivci stranke gospoda Jankovića. Torej, ta teza o izigravanju volilnega rezultata, ki je uperjena zoper vsakogar, ki noče v koalicijo z Jankovićem, je žal, torej, je zgrešena. Tako, zanima me, v drugem krogu imate tudi poslanske skupine možnost predlagati svojega mandatarja. Ali imate kakšno ime tudi sami, ki ga boste bi predlagali, če v sredo gospoda Jankovića nosite? Najprej bomo počakali na glasovanje gospoda Jankovića, potem bomo razmišljali naprej. Gospod Virant, kdo bo predsednik vlade?
mandatarju, predsednik vlade, v tej državi? Mislim, da to, da to ni vprašanje, na katerega bi morali mi dajati odgovor. Mi imamo 8 glasov v državnem zboru. Kdaj se boste torej odločili o možnosti podpore Janši? Boste imeli še en svet? Česa je odvisno to sodelovanje? Ja. Ne more biti na vaše z Janšo? Glejte, če bomo povabljeni k nadaljevanju pogovorov o desno-sredinski koaliciji, potem se bomo teh pogajanj seveda udeležili in na svetu odločali o morebitnem vstopu v kakršnokoli drugo koalicijo. Kakšni pogovori pa to še bodo? Koalicijska pogodba tam je, koliko razumem, tudi parafirana, ne? Torej, od tu naprej se pravim, to ni v naših rokah. Nismo mi gospodari te igre, mi bomo počakali na povabilo, na pobudo, če bo prišla, ko bo prišla, seveda o predpostavki, da gospod Janković ne bo izvoljen. Zelo jasno, če bo gospod Janković izvoljen, bo izvoljen, če ne bo izvoljen, bo naša stranka sprejela povabilo na kakšna morebitna pogajanja. Ste svetu danes predstavili tudi drugo koalicijsko pogodbo oziroma druga pogajanja, se pravi desno-sredinska, ali ste predstavljali samo levo-sredinska in se pogovarjali samo o tej? Predstavil sem zelo odprto vse, vse pogovore, vsa pogajanja, ki so se vodila doslej. Koliko je možnosti, da gre vaša državljanska lista v opozicijo? Pravimo, o tem bomo odločali v nadaljevanju. Počakali bomo, kaj se bo zgodilo v sredo, počakali bomo na morebitno vabilo k nadaljevanju pogajanj v desno-sredinski koaliciji in se potem odločali naprej. Pred kakšnim tednom smo tukaj gospoda Šuštršiča sicer vprašali, koliko potencijalnih mandatarjev je realno, ne? In je takrat odgovoril, da 2, torej Janković, Janša. Ali ta ocena v tem trenutku še drži, gospod Virant? Glede na to, da ste gospoda Šuštaršiča vprašali, lahko tudi na to on odgovori. In ali sta v tem trenutku realno še vedno 2 potencijalna mandatarja, Janković, Janša, v tej državi ali vendarle ne? Moje osebno mnenje je, da je to najbolj realna opcija. Ste pri svojo odločitev, gospod Virant, razmišljali tudi o tem, pod katerim predsednikom vlade lahko lista lažje preživi, če sta mandatarja samo 2? Zaenkrat smo razmišljali samo o tem, kar se moramo odločiti do srede, to je o podpori mandatarju Jankoviću. Ste bili upredeni tudi kakorkoli na zvezi z gospodom Pahorjem ali pa mogoče z gospodom Musomeljem? Z gospodom Musomeljem ne, z gospodom Pahorjem se občasno slišiva. Gospod Virant, kako boste odgovarjali na očitke, ki sigurno se bodo pojavili, ne? Da v bistvu bi to, kar smo zdaj spremljali, ne vem, 3 tedne, nepotreben teater in da v bistvu odločitev vaša in stranke, da pač ne gre z Jankovićem koalicijo, za dolgo znana, ne? Če vas osebno, ali pa še predkromo vožen vodstvo stranke, je bilo to v bistvu vse skupaj le nepotrebno, ne? Da ste ves čas le iskali razloge, da pač ne vstopite v koalicijo, da pozitivno stranke. Ne, gledajte, mi kot stranka imamo pravico, da se samostojno in svobodno odločamo. Da bi se odločili, smo zbrali vse informacije, smo se pogovarjali, smo se pogajali. Pogajalci so opravili veliko dela in danes svetu predstavili svoje stališče, vsa besedila, vse potrebne podatke, vse potrebne inpute za odločanje in svet je sprejel odločitev, kakršno je. Moram posebej poudariti, da kljub prepričanju, ki morda vlada, državljanska lista ni niti za eno minuto zavlekla oblikovanja vlade. Namreč prva poteza, ki jo je potegnil predsednik republike, je bila predlog za mandatarja. Mi smo se o tem predlogu danes na svetu odločili, sprejeli smo svojo odločitev in to je to. Ne, ni zdaj naša odgovornost, kdaj bo vlada sestavljena. To je predvsem ta odgovornost je porazdeljena skladno z volilnim izidom in mi imamo v parlamentu 8 glasov. Nekaterih imajo pa 28 ali pa 26. Kje je bila po vašem storjena prva Jankovićeva napaka? V začetku pogajanja ali pa na ustanovni seji parlamenta? Torej, začetek pogajanj smo vsi pogajalci, ki smo hodili na magistrat, ocenili približno enako, kot zelo izključujoč. Torej, tista pogajanja so bila zelo izključujoča. Nekateri so to povedali zelo direktno. Nekateri o tem nismo veliko javno govorili.
prav gotovo pa, da ocenjujemo, da, je bilo, da so bili neprimerni in nepotrebni spori okrog imenovanja predsednika državnega zbora, zaradi česar smo takrat tudi oblikovali tisto tako imenovano ad hoc koalicijo za konstituiranje državnega zbora, vzpostavili državni zbor in potem v dveh dneh sprejeli interventni zakon. Mi moram reči, da smo bili mi takrat na tistim dogajanjem in spori med potencialnima dvema največjima koalicijskega strankama kar zgroženi. Gospod Virant, ko ste argumentirali to koalicijsko pogodbo, da je pač pozitivna Slovenija v bistvu pripravila slabo izhodišče, ne? To pomeni kaj? Da je druga alternativa, ki ste imeli v pogled, v bistvu veliko bolje pripravljena, veliko več stališč bo pripravljeni, s katerimi se poistovetite, je v bistvu ta koalicijska pogodba SDS-a na nek način bom bližje? To vprašanje je preuranjeno. Ne bi želel danes na to vprašanje odgovarjati. Počakajmo najprej, kaj se bo zgodilo v sredo in naj dogodki tečejo v tem vrstnem redu. Lahko pa tečejo zelo hitro. Ne? Mi smo zato, da se vse dogaja čim hitreje. Ne? Nič ne morate povedati o tej koalicijski pogodbi. Zaenkrat ne. Ali ta vaš korak, ki je bliže morebitni ponovni oživitvi, da je vladi narodne enotnosti? Ne, gledajte, mi smo o tej ideji svoje že povedali, ne bomo več prišli s to pobudo, dali smo jo v trenutku, v času, ki je omogočil, da nismo nič zavlekli postopka oblikovanja vlade, to je bilo tik pred prazniki, rok se je stekel tik po praznikih, tako da ni bilo zgubljeno nič časa. Zdi se nam pomembno, da smo mi svoje mnenje o tem povedali, ker še vedno mislimo, da bi bila to za Slovenijo dobra rešitev, da bi mandatarja, ki bi bil povezovalen, ki bi lahko sestavil koalicijo za 60 glasov ali več, ki bi slovensko politiko povezal in ne razdelil, ampak kaj več kot povedati svoje mnenje, tri manjše stranke nismo mogli. Mi smo svoje mnenje povedali, povedali smo, kaj se nam zdi bilo za Slovenijo dobro, tu naprej pa nimamo več možnosti, ne? Nimamo dovolj glasov, da bi se šli kaj takega. Ampak če ostane recimo taka pa situacija tudi pri drugem mandatarju, morebitnem mandatarju, torej gospodu Janezu Janši, se pravi lahko hipotetično postane isto 44 glasov, ali so pol predčasne volitve opcije? Nihče se ne želi predčasnih volitev. Mi bomo storili vse, da do predčasnih volitev ne bo prišlo. Mislim tudi, da do njih ne bo prišlo. O posameznih vprašanjih se bomo podločali v trenutku, ko bo to potrebno. Zdaj smo sprejeli tisto odločitev, ki jo je bilo potrebno sprejeti do srede. Ko je predsednik republike predlagal mandatarja, smo jasno povedali, da je to modra odločitev, da je prav, da se postopek začne. Smo tudi povedali, da bo državljanska lista pravočasno se odločila in se je pravočasno odločila. Če bi Janković prišel z ustrezno kadrovsko ponudbo, bi bila vaša odločitev drugačna? Sploh ni šlo za vprašanje kadrovske ponudbe. Dobro, se vam zahvaljujemo. Se bomo vreli.